višjih temperatur, pa vendarle smo po tistem javorju po vročinah doživeli tudi malo hladnejše dni. Vendar danes je tukaj prijetno, prijetno je zaradi več razlogov. Prvič je toplo, drugič pa seveda z razlogom, zaradi česa smo tukaj, zaradi vseh razstavljenih slik in njihovih avtorjev, ki so dejansko pogreli našo ljubiteljsko kulturo v teh začetnih dneh septembra, ko smo pri javnem skladu za kulturne dejavnosti v moči izpostavi Brežice v soboto 7. septembra gostili avtorje na naši tradicionalni območni likovni koloniji, ki je potekala čez dan pod mentorstvom Elene Sigmund. In seveda 10 dni za to kolonijo smo se danes brali tu, na razstavi teh del, ki so tisto sobotno popovdne, dopovdne in popovdne nastajala pod Eleninim mentorstvom. Kolonija, ki jo pripravljamo pri JSKD Brežice, poteka že res v dolgo, dolgo časa. Nekako nimamo številčenih, ne? Ampak spomnim se, da so bili moji otroci še zelo zdomeni, ko smo hodili na okrog tiste sobote, ponavadi v juniju, ki pa je večkrat nam tudi ponagal kakšen dež. Zato, če ste opazili, mogoče smo tudi zdaj zadnja leta nekako v začetku septembra se nekako našli na teh kolonijah, ker nekako tam nekako vreme bolj ugaja. In pa tudi avtorica, ki nekako ne sodeluje še v društvu, mogoče nekoč bo, ali pa tudi ne, kakorkoli. Veseli smo vsakogar. Veseli smo tistih, ki prihajate redno, ki prihajate vsaka leta, tistih, ki se vračate na našo kolonijo in vseh tistih, ki se nam pridružite na novo. Kako je potekalo delo na koloniji in kakšne usmeritve so bile letos, ko smo nekako iskali fragmente in oblike v obdobju kubizma, nam bo predstavila Elena Sigmund, likovna pedagoginja, slikarka, oblikovalka vitražev in letos naš, z nami drugič na koloniji v vlogi mentorice. Elena, izvolite. Hvala. Pozdravljeni. Razstava Fragmenti in obliki v Mestni galeriji Brežice ponuja poglobljen pogled v reinterpretacijo kubizma, umetniškega gibanja, ki ste ga v začetku 20. stoletja izumila Pablo Picasso in George Braque. Beležnice kolonije so skozi ustvarjalni proces raziskovali temeljne principe kubizma ter jih preoblikovali v vlastno umetniško izrazno. Kratko predavanje na temo izrazni jezik kubizma, ki je kolonijo tematsko vodila, je postregla s pomembnim zgodovinskim kontekstom. Slikarje so skozi raziskovanje zgodnjih del kubista prihajali od analitičnega k sintetičnemu kubizmu, pri čemer so pridobljene znanje uporabili kot v skočno desko za lastne vizualne raziskave. Poimenovanje gibanje, ki je bilo na ključju nastalo v sliki hiše v stahi Georgea Braquea, izvira iz dejstva, da so bile hiše naslikane v svojih osnovnih oblikah, kot kocke, kar je sprožena asociacija s kubizmom. Kocka v slikarstvu simbolizira stabilnost in statičnost in sta ravno tiste dve kvalitete, k katerim teži sodobna družba v tem hitrem, dinamičnem in nestabilnem času. Občutek disonance med željo po stabilnosti in kratko dinamiko sodobnega sveta, kjer vladajo neprestana sprememba in gibanje, je osnovna filozofska misel letošnje razstave in kolonije, ki smo jo želeli izpostaviti. Ideja analitičnega kubizma, ki želi prikazati predmete iz vseh zornih kotov hkrati, nas lahko naučijo, kako gledati na različne življenjske situacije iz več perspektiv. To daje določeno svobodo pri izbiri pogleda na svet. Podobno kot so kubisti pridobili svobodo izražanja, ko so pristopili meji tradicionalnega, tridimenzionalnega upodabljanja. Dela razstavljena v galeriji prikazujejo subtilna, a močna nasprotje med harmonijo in disonanco. Željo po stabilnosti in dinamično sodobnostjo. Vsaka slika je raziskava oblik,
ki se razbijajo na fragmente in ponovno sestavljajo v novo celoto. Te slike te oblike so uporabljene kot orodje za izražanje notranjih občutkov in premišljevanj o sodobnem svetu. Razstava fragmenti in oblike ni zgolj poklon preteklim umetniškim smerem, temveč tudi dialog s sedanjostjo. Čeprav navdih črpajo iz kubističnih temeljev, dela nosijo močan predih sodobne interpretacije, ker se vprašanje stabilnosti in spremembe zrcalijo vsake hipoteze Čotiča. Želim čestiti ustvarjalcem, ustvarjalkam za odlično delo na Kolonijo, da pridete na Kolonijo in uživajte v slikarstvu. Hvala vam. Hvala lepa, Elena. Bomo zdaj predstavili približno 100 let pred kubizmom na prehod iz 18. v 19. stoletje, ko bomo prisluhnili drugemu stavku oziroma stavku iz sonate za violino in kitaro številka 2 v D-duru italijanskega mojstra Nikola Paganinija. Danes gostimo dva glasbena gosta, in sicer Katarino Petrič in Martina Ureka. Katarina je dijakinja 4. letnika gimnazije Brežice, sicer pa tudi učenka glasbene šole Brežice, že kar 12 let. Violine, umetnost igranja na violino se uči oziroma se je učila pri profesorici Svetlani Mulc. Je pa tudi v bistvu odlična solistka in tudi članica tako orkestru glasbene šole, kot tudi različnih drugih zasedb. To nas je lepo popeljalo do tega, do te točke, da podelimo v bistvu vsem udeležencem in današnjim razstavljavcem tudi priznanje za sodelovanje na letošnji območni likovni razstavi. Hvala vsem udeležencem. Nekaj pač jih nimamo tukaj, ampak vendarle prosila bom Eleno, da jim izruči. Najprej imamo Gordano Dobriha iz Kulturnega umetniškega društva Budna vas. In tule imamo likovnico, ki je bila letos se z nami prvič, Natalija Doganđija, in prosim, da začnemo povedati. Hvala lepa dolgoletni udeleženki Mariji Kukovice iz Društva Likovnikov Brežice. In pa mladi umetnici Živi Bolčanšek, prav tako iz istega društva.
vabim, da prevzame priznanje Zlatka Vučenič, Društvo likovnikov Brežice, mi smo predsednica. In hvala Antonu Zorku, edinemu predstavniku moškega spola. Hvala in ponovno vabljeni. Čestitke. Dovolite, da se zahvalim tudi Eleni Zigmund, ki je sedaj drugo leto z nami sodelovala na likovni koloniji in verjamem tudi naša bodoča sodelovanja. Tako da hvala lepa. Še poklepetamo v kozarčku, mi dovolite, da se zahvalim tudi krajevni skupnosti Brežice in predsednici Alenke Črnilič-Krošelj, ker gostujemo danes tu, v njihovih prostorih in v mestni galeriji Brežice, ki dejansko odpira vrata raznim ustvarjalcem in razstavljalcem. Tokrat smo tudi mi v tem prostoru z velikim veseljem. Razstava bo odprta do konca oktobra, oziroma na ogled. Lahko si ogledate v času uradnih in krajevne skupnosti, to v ponedeljkih od 7. ure do 11. in pa od sredah, ob sredah od 3. do 5. ure popoldan. In pa vedno, kada nas pokličete, vam pridemo odpred, da si lahko ogledate in naprej, tako da